koncu šolskega leta nas je Ministrstvo za šolstvo in šport ponovno presenetilo z inovativnim pristopom k učbeniški problematiki. Pravilnik o upravljanju učbeniških skladov je zagledal luč sveta, s tem pa takoj razburil starše, učitelje, nam državljanom pa utegne povzročiti še veliko sivih las. Staršem zato, ker so se nenadoma znašli v vlogi razsojevalca primernosti učbenika in delovnega zvezka, učiteljem zato, ker nenadoma niso več tisti, ki bi lahko v resnici odločali o izbiri delovnega zvezka, državnemu proračunu pa zato, ker tiči v samem pravilniku neko določilo, ki utegne nas davkoplačevalce veliko stati. Če začnem s slednjim. V pravilniku je določilo, ki pravi, da se lahko izposojevalnina nameni tudi, oziroma del te nameni tudi drugim namenom, to pa je nakupom delovnih zvezkov ali drugih gradiv. Temu bodo seveda založniki ostro nasprotovali in utegne biti celo predmet tožb. Namreč, če je izposojevalnina namensko zbran denar za učbenike, se ne sme porabljati za nekaj drugega. To pa utegne privesti do tožb, katere bomo na koncu plačali davkoplačevalci, vendar denar bo pristal pri založnikih, ne pa tam, kjer mora biti pri učencih, dijakih in razvoju. Druga stvar, ki je zelo pomembna, pa je to, da starši zelo težko odločajo o izbiri učbenika oziroma delovnega zvezka. Sprenevedanje ministrstva, da če gre samo za soglasje k ceni, je seveda nespametno. Namreč vemo točno, da cena pogojuje tudi izbiro. To je vse povsod, ne le pri delovnih zvezkih. Starši so sedaj v hudi zadregi. Vendar učitelji so še večji. Minister je napovedal, da bo dvignil ugled učitelja, učiteljskega poklica. Ta pa je ta hip zgrnil v brezno. Učitelji več niso tisti, ki samostojno določijo delovni zvezek, temveč so seveda odvisni od izbire, ki jo napravi svet staršev. Težka situacija, v katero so pahnjeni tako starši in učitelji, pa ne rešuje temeljnega problema, to pa je cena delovnih zvezkov, ki se je povzpela v nebo. Vlada Janeza Janše je uspela v svojem mandatu napraviti učbenike oziroma njihovo izposojo brezplačno, kar je bil velik dosežek za učence osnovne šole. Načrt je bil seveda, da se zadeva potegne tudi v srednjo šolo. V današnjem svetu je srednja šola skorajda nujnost. Želimo si, da jo končajo vsi. Poklicno, strokovno ali pa splošno izobraževanje. Tudi tam bi morali biti učbeniki oziroma njihova izposoja brezplačni. Rešitev obstaja tudi za delovne zvezke. Potrebujemo pa veliko volje, znanja in pa pogajanja z založniki, da pridemo do skupne rešitve, ki bo ugodna tako za založnike, kakor tudi za državljane, državni proračun, vsekakor pa za učence. Sedanja rešitev, ki jo ponuja pravilnik o učbeniških skladih, je najslabše, kar smo si lahko želeli. Želimo si torej nekaj novega, to pa pomeni brezplačni učbeniki oziroma njihova izposoja za osnovnošolce in srednješolce, kakor tudi brezplačna uporaba oziroma lahko tudi najem delovnih zvezkov v tiskani oziroma elektronski, kar je še bolje elektronski obliki. To je prihodnost učbeniške problematike. Rešitev obstaja.